Hej, folk! Danes bom delal tablo mojih ciljev za leto 2021 in se že na polno veselim, ker imam toliko stvari planiranih. Drugače, tabla ciljev je čisto drugačna stvar kot novoletne zaobljube, ker novoletne zaobljube so kar neki. Jaz jih nikoli nisem delal, ker te zaobljube so za debele ženske in folk z učnimi motnjami. Ampak tabla ciljev, to je pa čisto drugače, ker o tem lahko posnameš video. In zdaj naenkrat ni več glupo, ampak content. Vse, kar rabi za tablo ciljev, je ena lepa tabla ali pa kakšen okrašen šeleshamer, ampak zdaj je vse zaprto, tako da nisem mogel nič od tega kupiti in sem zato vzel ta karton. Poleg tega rabi še lepilni trak in pa seveda cilje. No, pa začnimo! Moj prvi cilj za letos je zdravje, oziroma bolj natančno, ne dobiti raka. Res ga ne bi rad prav letos fasal, ker rak je ful nevarna bolezen in jaz imam ogromno stvari, za katere živeti, kot recimo... Drugi cilj za mojo tablo ciljev je potovanje. Ful bi rad po dolgem času spet kam potoval, ker imam zelo veliko željo videti druge kraje, druge kulture. Tako da letos je en od mojih velikih ciljev, da obiščem kakšen kraj, kamor si že dolgo želim iti, ampak lani ni in ni bilo možnosti za to. Tako da evo, nalepimo še to na tablo, držimo pesti, da letos rata. Potem tretja točka je love yourself, oziroma ljubi samega sebe. In s tem ne mislim tistega, kar počnejo mladi fanti na slike punc na Instagramu, ampak ta cilj je zato, da me spomne, kako moram biti jaz prvi, ki ima mene rad. Da pozabim na vse kritike in folk, ki mi pravi, kaj bi mogel spremeniti in da se zavedam, da sem čisto super, točno tak, kot sem. In naslednji cilj je shujšat. Zredil sem se ko prasec in res hočem zgubiti nekaj kil, da me ne bo sram hoditi okoli po ulici. Zadnja stvar, ki jo letos rabim, je, da me kdo še zameša za stareta. No in ko smo že pri hujšanju, moj naslednji cilj je zdrava hrana. To je moj cilj za letos in sicer bolj natančno, da si bom lahko privoščil. Ker glede na to, da je moja služba trenutno prepovedana, bo letos že navadna hrana kar luksuz. No, vsaj hujšanje ne bo problem. In še en cilj, ki ga imam za letos, so sodelovanja. Rad bi sodeloval s kakšnim slovenskim youtuberjem, ki ga še ne poznam. Potem rad bi sodeloval s kakšnim znanim slovencem, recimo mogoče, ne vem, Slon in Sadež, oni so mi ful cari. In pa rad bi, da letos končno Brad Pitt pride na mojo teraso in kaj spečemo na raštilju, ker mu pišem že od marca in še vedno ne odgovori. Še en zelo pomemben cilj v letu 2021 je varčevanje. Rad bi privarčeval ful enega denarja, ker denar ne raste na drevesih. Ne še. In točno to je moja vizija za leto 2021, drevo denarja. Rad bi ga vzgojil, da denar kar raste na njemu, jaz ga potem, ko je zrel, poberem in ga seveda vlagam. Ker itak vsi vemo, da denar moreš vlagati. Poleg tega pa ne bom metal stran denarja za proteinske napitke, zdravstveno zavarovanje ali pa Herbalife, ampak letos bom živel varčno in kupoval samo še Herbalife. Ena zelo pomembna stvar, ki sem jo lani zapostavljal in naslednji cilj za na tablo, so prijatelji. Lani sem se ful premalo družil s prijatelji, tako da za letos mi je cilj, da si končno kakšnega najdem. Evo, tako. Zato sem tudi že objavil par oglasov na internetu, da iščem moškega za družbo in sem dobil že ful odzivov, predvsem od ljudi starejših od 50. Tako da sem kar precej siguren, da se bom hmalu skonc poprijateljil, ker folk mi že piše, da imajo to, kar rabim. Naslednji cilj, ki res upam, da se mi uresniči letos, je jadranje. Ko sem bil mali, sem si vedno ful želel početi stvari, kjer izpadeš bolj bogato od ostalih in mislim, da jadranje to res odlično ponazori. Veš, ni samo tisto, da nočem živeti na isti ulici kot običajna raja, ampak niti na isti zemlji. Čau, čau, luzeri, na nikoli več videnje. In pa seveda moda. Kot verjetno že veste, če me gledate, meni ogromno pomeni moda in to, kako sem oblečen. Zato si bom letos prav dal duška in si privoščil najbolj prestižne in trendje obleke, kar jih bom našel na celotnem Wishu. Ja, letos je zame dovolj dobro samo najboljše. In pa seveda, eno ciljev za leto,
letos, je da bi dobil čim več naročnikov. Zato se čim prej naročite na moj kanal, da lahko ta cilj dosežem. Zdaj, za točno številko eni pravijo, da je boljše dati nekaj lahko dosegljivega, drugi, da si je boljše dati kakšen visok cilj, ampak jaz pravim, če že ciljaš, ne biti pička in cilj je na vrh. Tako da si za letos želim doseči 150 milijonov naročnikov na mojem kanalu. In ja, vem, eni boste rekli, ampak Marko, sej, toliko ljudi niti ne govori slovensko, kako se to izide? Mislim, joj, folk, delam tablo ciljev, ne pa fucking domačo nalogo iz matematike, dajmo se malo skulirat. Še en cilj za YouTube pa je, da bi letos dobil vsaj 1000 članov na mojem kanalu, ker to bi mi dovolilo delati ful dobrih carskih novih videov. Ta cilj mi je še bolj pomemben kot tisti z naročniki, ker če tega ne dosežem do konca leta, bom itak zbrisal kanal, tako da za naročnike je precej vseeno, koliko jih je bilo. No, potem naslednji cilj je več prijaznosti. Ker zelo pomemben cilj v letu 2021 je to, da bi letos folk bil malo bolj prijazen do mene. Ne vem, če ste opazili, ampak na internetu imaš ful ljudi, ki samo kritizirajo druge in se norčujo iz tega, kar ostali ustvarjajo. In kot youtuberju mi je zelo, zelo težko, ko to folk počne meni. Recimo, ko sem naredil video 10 najbolj bednih slovenskih komadov, so eni komentarji bili res grozni, kot ta. Ribe so morski sadež. Ej, res bravo, genialc. No, glej, pač tisti, ki je to napisal. Ja, okej, jaz se lahko mogoče kdaj zmotim glede kakšne besedne zveze, ampak ti pa lahko ješ drek. Ja, prav si slišal, smraden, najej se teh fik, če si tak fen sadežev. No in naslednji cilj so knjige. Ful si želim, da bi folk mislil, da jih berem, tako da za letos mi je cilj, da ugotovim, kje se jih da kupiti in si postavim par polic od zadaj na steni z njimi. Neki taki naslovi, da izpade, kot da sem intelektualec, kot recimo, ne vem, Pravice žensk ali kakšna druga fantazijska literatura. Potem še en cilj, ki si ga zadal, ponazori ta slika sveč. Ker hočem, da vsakič, ko jih pogledam, me spomnejo, da bojo moji hejteri nekoč umrli. Evo, to bom zalepil tukaj lepo na sredino. Dajmo COVID! A ja, pa ko smo pri ciljih za 2021, je tukaj seveda še sanjska postava. Res si hočem letos najti eno pičko, ki jo bo imela. Čvrsta rit, hude sise, cel paket. Če znaš še brati in pisati, je to samo bonus. Če vaša tabla postaja premajhna za vse cilje, lahko samo vržete stran kakšnega, ki je totalno brezvezen. In pa še moj zadnji cilj za leto 2021 je narediti tablo ciljev. In ne boste verjeli, ampak ravno kar mi uspelo! No, vidite, tabla deluje! In to je bilo to za današnji video. Če vam je bilo všeč z mano izdelovati mojo tablo ciljev, lajkajte to video in se naročite na moj kanal in če ne, ste pač bumbari. Ajde, folk, čau!